Predstavljamo vozilo Ford Transit, letnik izdelave 2020. Odbijač spredaj, nekaj manjših praskic, pletišče spredaj levo, v odličnem stanju, prag na levi strani vozila, nepoškodovan, pletišče zadaj levo, brez prask, izpušni lanec, nekaj manjših znakov korozije, zaščita podvozja, nepoškodovana, spredaj levo, roka manšeta, končnik in vzmet. Odlično ohranjeni, prav tako na desni strani, roka manšeta, končnik in vzmet, v odličnem stanju. Zaščita motorja, brez poškodb, pletišče spredaj desno, nepoškodovano, prag na desni strani vozila, brez prask, pletišče zadaj desno, ima nekaj manjših praskic ob samem robu, nič hujšega, odbijat zadaj, brez prask in brez poškodb.